Miha Zarabec, torej naslednji pri našem mikrofonu, podobna vprašanja in če bi imeli nekako tudi kamero tukaj, da bi tudi gledalci imeli moč videti, kakšni so vaši obrazi, veliko razočaranje. Ja, sigurno, da je težko kaj povedati zdaj, da ne vem, super turnir, kaj ne rečem, želeli smo si vse, nekako smo pogoreli v tej želji, škoda, imeli smo vse res na pladnju, ampak nekako smo v tistih trenutkih, bom rekel, potonili, zmanjkalo malo zbranosti pri strelih, ne vem, težko je potegnil črto, ker je bilo veliko dobrega, tudi kar nekaj slabega, ampak na vse zadnje smo lahko ponosni še vse in dvomim, da bo še kdaj taka prilika za nekatere nas prišla, ampak jaz še vse en rečem kao po golu vsakmu, ker smo res se borili, nismo pogoreli niti v eni tekmi, pokazali smo to srčnost, borbenost, ampak na koncu nam je nažalost zmanjkalo. Španci so kot vedno so pač se zvlekali, jaz ne vem res kako to možno, ampak bili smo, mislim, boljši smo v vseh segmentih od njih, to žal nismo pokazali na terenu, tako da. Boli brško ne to, ker odločalo se je v medalji, pa potem celoten turnir je bil zares izjemen, ampak na koncu bila to tista tekma za ene ali druge. Ja, to je ta termin, noben ni mi ni ustrezal in že zaradi tega so odločile te malenkosti in danes, če se v turnir se nam je dosti stvari poklopilo, danes žal nam ni, ampak krivi smo sami, noben nas ni premagal, sami sebe smo premagali kot že neki krat v preteklosti, tako je to, pač v športu, jutri se treba zbuditi naprej, ampak žal me za družine, za celo Slovenijo, ko se si vsi to zaslužili, tako da to je to, hvala lepa. Hvala lepa, Miha Zarabec, Tilen Kundrin, vse ste pozorno poslušali, kaj reči ob vseh teh stvarih, premlevate v glavi, vrtite nazaj naprej. Pa ja, mislim, iskreno ne vem, ali je glava zdaj tako polna ali tako prazna po vseh teh tekmah, če neko kalkulacijo potegnemo, so nam je kot kolan se izognala dvakrat za en gol in ne vem, kaj ne rečem, četrto mesto se sliši super rezultat, na koncu pa ne prinaša ničesar, tako da to boli, to peče, pač tudi gledam to, kaj vse smo pokazali, ampak ja. Detajli in ja, tri ekipe so bile boljše v detaljih od nas in žal tako je. So kar težko vam gre iz ust tole vse skupaj? Ja, mislim, ker smo pač res smo verjeli v to, res smo se borili, se spodbujali, pač ne vem, v obrambi se čuti nora energija in ne vem, Španci pa vedno ga nekje izvlečejo in ne vem, težko je res kaj pametnega povedati. Hvala lepa, še Blaž Blagotinšek v naši družbi. Blaž, podobno vprašanje, podobno razmišljanje, mogoče nekoliko drugačne besede, izjemno izenačena tekma, torej na koncu Španci. Kako rečemo za vse, miši od lako boljši? Kaj ne rečem, težko je zelo kaj pametnega reči. Je kar razočarjene, no. Res dva taka poraza za en gol, boja za medalje, mislim, da še dolgo ne bomo pozabili, ampak nimaš kaj. Mislim, da smo tudi nek rezultat dosegli, najboljši zdaj, ampak vse, mi smo bili, bi rekel, za dlako stran od kolajne, ampak žal, ni šlo, ne vem, verjetno so bili tudi prazni, sam iskreno je čist. Tudi sam ne vem, kako drugače najti besede tolažbe, ker enostavno smo ostali brez tako željene medalje, vse je klapalo, vse je bilo na svojem mestu. Ja, res, mi smo se pač od prve tekme borili, vsako tekmo igrali na 100%, zdaj je to že osma tekma, to se pozna, nijamo tako, bi rekel, velike rotacije. Imeli smo malo problema, ampak dobro, imeli smo, tako sem že rekel, za dlako stran od medalje, ampak žalost ni se šlo. Blaž, hvala lepa, še selektor Uroš Zorman pred našim mikrofonom, podobno vprašanja kot tudi poprej selektor,
kaj dejati po izredno zahtevni, težki, emocionalni tekmi, ki je odnesla tako želeno medaljo? Pa, nič pametnega v bistvu. Nič. Mislim, ne vem, kaj bi rekel. Težko je vse to in res smo si želeli, res smo hoteli. In nažalost je kako je pravim, en mora biti četrti, nažalost smo to mi. Da, smo vse od sebe, nažalost spet ni bilo to dost, ampak oba polfinale in zelo to za tretje mesto smo bili prekratek za en gol. Ampak vsem, fantom bi rad čestito, kaj pa dol, res je en izreden turnir. Zdaj pa gremo domov, malče za težki dnevi bojo pred nami, sigurno. Mlel bomo, mlel, ampak dobro, treba bo i dalje in bomo rekli, iz tega se vrnem še močnejši. Včasih je šport res krut, ker odločajo lahko nijans, dve tekmi, zgolom razlike in ne, vašo korist, našo korist. Ja, dejstvo, to je pač šport, tak je in tako, kot sem že prej omenil, na koncu en mora zmagati in zgubiti in nijamo klekej. Kaj ćemo, mi za filozofirati nijamo veliko. Za končno ceno najbrž je treba tudi malce prespati vse skupaj. Dobro, zelo, že zdaj povem, končna cena je odlično, sigurno. Bom rekel, že jaz sem že prej pojel, kar smo napredovali iz turnirja v turnir. Let, se pravi, spet na tem turniru smo izredno napredovali in že kle smo zmagovalci, tako da lahko skupajam še enkrat. Fanten kapa dol, čestitam in ampak ja, pika nije manjkala, ta medalja, škoda, nijam okej. Okay. Hvala lepa, selektor. Bomo počekali še na preostale dva slovenska reprezentanta. Aleks Vlah, kar tudi dolgo smo vas čakali, sezuli si boste svoje športne copate. Lahke noge so bile, težke noge danes, pa dobra španska obramba, tudi slovenska, odločile so malenkostne nijanse v korist tekmeca. Ja, na koncu, kot sem zdaj že parkrat rekel, zavrgli smo vse, kar smo naredili, nekako trebamo domov brez medalje, brez nečesa, s čimer se lahko pohvalimo, kajte zdaj se lahko pohvalimo samo z nekaj dobrimi tekmami. In trenutno je veliko razočaranje, ampak težko je kaj zdaj povedati sploh. Španija je igrala svojo igro, mi nismo igrali svoje igre in mislim, da je to na koncu. Predvsem v napadu? Predvsem v napadu, ja. Pade nekako njihov ta tempo in mislim, da je bilo to ta razlika danes. Hvala lepa, vas bom pustil pri miru. Ja, tudi malce emocije prihajajo na plano, ampak to ni nič nenavadnega in Jure Dolinec kot kapetan reprezentance, težko je sedaj povedati kaj pametnega. Ja, se popolnoma strinjam. Čist nič pametnega se ne da povedati. Zgubili smo in polfinale in tekmo za tretje mesto za en zadetek, obakrat imeli zadnji napad. Si na robu finala, na koncu nimaš nič in težko je bilo bolj kruto, ampak enostavno se ne da nič spremeniti, ne, zdaj je že prepozno. Obakrat smo imeli svoje priložnosti, slabo odigrali, mogoče prodancem samo zadnji napad, donec pa, bom rekel, kar zadnjih 5 minut. In to je to. Tekma je bila daleč od popolne, ne, sem na obeh stranih, ker to je sem že 8. tekma, mi smo igrali dan in pol po polfinalu, noge so težke, to se pozna na napadalni igri, ampak seveda, za obe strani je isto, zato tudi tako mehno število zadetkov. Enostavno, mi smo bili dovolj dobri, 2 zadetka več bi rabili in imamo še eno stvar, ki bomo lahko obžalovali kar cel življenje. Ne? Zdaj ponavadi te tekme za medalje niso lepotice, ne? Ja, normalno, ne? Sploh, ker v rokometu je vse skupaj zelo nečloveško, ne? Realno, odbojka, košarka na tem turniru odigrajo kaj po 6 tekem, mi 8. Januarja, ko imamo prvenstvo, igramo na 2 dni, po 9 tekem v 15 dneh. Ne razumem, kdo to sestavlja in komu na čast, ne, ker potem se pogledam prvenstvo v nogometu, pa igrajo manj tekem kot med redno sezono, ne vem, 2 v 8 dneh. Ne vem, zakaj tudi pri nas ni tako, ampak to so stvari, na katere se ne da vplivati, zato tudi kvaliteta proti koncu pada. Ampak se pravim, to ni noben izgovor, ne, ker primerjavo iščemo. Primerjavo iščemo z drugim športim, ampak kar se pa tiče današnje tekme ali pa katere koli tekme za tretje mesto, ker je to že tretja, ki sem v reprezentančni karieri izgubil, je pa za oba nasprotnika isto. Ne. In dejansko smo imeli svoje priložnosti, nismo jih izkoristili in
moramo čestitati Špancem. Upam, da bo Slovenija uspela kdaj v prihodnosti. Ampak je bila taka tekma, ne vem, šahovska, na eni in na drugi strani, obe obrambi odlični, ampak na koncu je spadla tako, pa upam, da ne bo. Jasno, da ste razočarani, ampak še vedno je četrto mesto, ki pa je tisto zares nehvaležno. Ja, jaz sem že, še prej smo bili v polfinalu govoril, četrto mesto je enako kot 12. Mogoče zdaj prve 2-3 tedne ne. Ostaje nek dober vtis, igrali ste super rokomet, pa to nam ne pomaga čist nič, ne, ker čez en mesec ne bo nihče več vedel, kateri si bil, če nimaš medalje. In to je povsem isto bilo tudi v Riju, kjer smo igrali super rokomet, pa izpadel v četrt finalu pred kasnejšim prvakom. Šport se igra za medalje in tako je, tega se vsi zavedamo in mi je nimamo. Ponosen sem na fante, na ekipo, zelo smo se trudili, dva meseca smo dajali vse od sebe, nažalost smo bili malo prekratki. Ponosen konec koncev na naše družine, ki nas podpirajo ves ta čas in tudi njim ni lahko, ne, ko nas takole po dva meseca ni, pa že en mesec januarja, pa še tri tedne vmes in se nabere kar nekaj odsotnosti. Zelo smo si želeli te medalje za nas, za njih, za vse, ki so vedno z nami, ampak nažalost smo bili prekratki, ne, v športu je pač tako, da nekdo mora izgubiti. Kapetan, hvala lepa. Hvala. Slišali ste torej kar nekaj izjav, čeprav smo čakali slovenske reprezentante, da so se nam pridružili tukaj v mešani coni za novinarje, pa potem bili nekateri dlje ob našem mikrofonu, nekateri so bili zelo kratki, kajti tudi čustva so kar močna in so jih premagovala, tako da upam, da ste dobili ja, ne tisto, kar smo si vsi želeli, dobili pa ste neke vtise po današnji tekmi, ki bi se lahko končala drugače kot s četrtim mestom in to je ta šport, velika razlika med tem ali si med dobitniki medalj na velikih tekmovanjih ali pa na četrtem mestu. Jaz bom vseeno popravil kapetana, četrto mesto nikakor ni enako 12. mestu, tudi petemu ne, četrto mesto pomeni, da si igral na samem zaključku olimpijskih iger, zdaj ko se je stadion Pierre Mauroy tu v Lilu že povsem izpraznil, nikogar ni več, verjamem, da največ pa tistih razočaranih, žalostnih v tem trenutku, še vedno pa zelo ponosnih na fantastičen turnir slovenske rokometne reprezentance, ki nam je popestrila ta zadnji dan iger 33. olimpijade moderne dobe v Parizu, tudi v Lilu.